večer, dobrodošli na pogovoru v sklopu serije Pogovor z nevladnimi organizacijami, ki poteka v okviru projekta Koroška demokratična postaja, katerega namen je opolnomočenje v najširšem smislu in je podprt strani programa Active Citizens Fund v Sloveniji. V sklopu ciklusa predstavljamo nevladne organizacije, ki delujejo na nacionalni ravni in se ukvarjajo s krepitvijo socialne države, z delovanjem prispevajo k pravičnejši družbi ter spodbujajo družbeno participacijo. Ta področja delovanja so v primerjavi z ostalimi, bolj poznanimi, morda nevladnimi organizacijami, gasilci in tako dalje, so njihov cilj delovanja manj oprijemljiv in zaradi tega tudi veliko krat prihaja do nerazumevanja, kaj sploh te organizacije počnejo. In namen teh pogovorov je, da si lahko vsak posameznik ustvari mnenje o tem, kakšen je doprinos nevladnih organizacij družbi. In današnji pogovor je četrti od sedmih. V prvem smo gostili inštitut 8. marec, v drugem ustanovo Umanotera, v tretjem Mirovni inštitut in danes je z nami Živa Kavka Gobo, predsednica društva Fokus, društva za sonaravni razvoj. Dobar večer, hvala Živa, da si pripotovala na daljni sever te naše dežele. Ja, hvala za povabilo, pa pozdravljeni vsi skupaj tam in tam. Fokus je društvo za sonaraven razvoj in je samostojna, nevladna, nepolitična in nepridobitna okoljska organizacija, ki deluje na področju podnebnih sprememb. S svojim delom in zgledom želite pokazati, da je lahko vsak od nas okoljsko in družbeno odgovoren. In vaše delo ima več področji, več tem osrednjih in te so podnebje, energija, mobilnost, globalna odgovornost in potrošnja ter odrast. Obstajate že od leta 2003 in delujete tako na lokalni, nacionalni, evropski ravni. In me zanima, če se od teh začetkov vašega nastanka vaše poslanstvo kaj spremenilo, pa tudi kaj mislite, oziroma kakšen je vaš odnos do tega, odnos vašega društva do tega, da delujete kot nek socialni korektiv tam, kjer država zateji, da tam uskočite vi? Ja, v bistvu poslanstvo v osnovi sami se ni toliko spremenilo, se je pa spremenilo sproti tudi zaradi profesionalizacije in zaradi spoznavanja, zaradi podnebnih sprememb kot takih, ki so se spremenile skozi ta čas, zaradi sprememb politik, zaradi sprememb v družbi. Na začetku je bil to res majhna organizacija. To je bilo društvo, ki je bilo ustanovljeno v strani treh oseb, torej dveh prijateljic in ene mame, ker pa če bo treba za ustanovitev imeti tri ljudi. In začelo se je zaradi tega, ker je na tem našem območju geografskem, če rečemo vzhodna Evropa, ni bilo veliko organizacij, ki bi se na tem nivoju ukvarjali predvsem s politikami na področju podnebnih sprememb. Iz tega v bistvu ta področje delovanja na politikah se še vedno nadaljuje, ampak smo potem plemenitli z ostalimi specifičnimi programi, ne, kot je bilo že omenjeno, s področjem mobilnosti, ki je na začetku bilo bolj mogoče aktivistično zastavljeno, zdaj pa v bistvu tudi raziskujemo neke nove teme. Še vedno se zagovarja področje javnega potniškega prometa, deljenja prevoza pred elektrifikacijo kot tako, in seveda zmanjšanjem nekih potreb po poti, ampak delamo pa raziskave tudi o prevozni revščini, na primer. To je v Sloveniji precej opazen pojav, zato ker je lastništvo avtomobilov zelo veliko, poselitev zelo razpršena, na primer. Veliko pa je ljudi, ki so ranljivi na tem področju, v smislu si ne morejo privoščiti nekih poti nekam, ne vem, trgovino, zdravniku in podobno. In podobno se je dogajalo z drugimi programi, z energijo, kjer smo raziskovali tako obnovljive vire, energetsko revščino. Področje, recimo, ki smo ga imenovali, preimenovali globalna odgovornost in potrošnja, smo preimenovali v globalno odgovornost in pravičnost. To je v bistvu področje, kjer smo začeli združevati okoljske izzive z izzivi na področju človekovih pravic. Ker v bistvu brez pravičnosti pri obravnavi okoljskih vprašanj enostavno ne bomo prišli nikamor. V bistvu moramo družbo na ta način spremeniti, da vključuje tudi ranljive, da se razprši delovanje, odgovarjanje, lastništvo v bistvu nad različnimi sredstvi in predvsem paziti na šibkejše, tudi ne šibkejše v naši družbi, ki je lokalna, ampak tudi širše globalno. No. In tako da se je spreminjalo, v sami osnovi ne, ampak se je pa dodajalo in plemenitlo predvsem s tem vidikom pravičnosti. Pa tudi
to, da smo zrasli v bistvu iz štirih, dveh pravzaprav oseb, tem štirih na 15 je tudi vplivalo na diversifikacijo nekih tem. No? Morda v tem, kar si omenila zdaj na zadnje, do zdaj smo gostili institucije, ki so aktivistično delovanje prepletajo z znanstvenimi dognanji oziroma na podlagi nekih znanstvenih dognanj potem grejo, oblikujejo neko akcijo. A pri vas tudi na ta način delujete? Prepletate to dvoje, ne? Ja, ja, tudi prepletamo. Se to je mogoče povezano tudi s prejšnjim vprašanjem, na katerega nisem odgovorila. Torej, a smo nek socialni korektiv med državo in ne vem, skupnostmi ali pa med državo in aktivizmom. Občasno smo res, ja, v bistvu smo socialni korektiv v smislu, da moramo pritiskati na, ne vem, sprejem določenih politik, ki ne obstajajo, ampak je opazna potreba. To je recimo politike in financiranje na področju energetske revščine, kjer smo upravljali veliko raziskav, kdo je tisti sploh, ki je, kaj je sploh energetska revščina, na kakšen način se je lotiti, prinesli smo v bistvu primere iz drugih držav in se je rezultiralo vse skupaj dejansko v vzpostavitvi politike in financiranja za ukrepe na tem področju, ki imajo celo, ki je po mojem eden izmed edinih ukrepov na področju energije, ki vključuje tudi vidik enakosti spolov, naprimer. Ne? Smo pa bolj kot nek socialni korektiv, ta watchdog, tako imenovani, to pomeni, da se delujemo, raziskujemo, pritiskamo, pazimo, opazujemo, kaj se v bistvu dogaja tako na ravni politik, kot tudi v družbi in na to opozarjamo, predlagamo, izobražujemo, dajemo neke predloge za ukrepe, in kolikor teh ukrepov ni ali pa so napačni, potem to kritiziramo, nekako sledimo tem področju. Tako da v bistvu zares nismo več aktivistična organizacija, še v nekaterih manjših vidikih smo bolj ta nekako opazovalna organizacija, ki opozarja na neke nepravilnosti ali pa potrebo po nekih ukrepih. No. Morda glih to, kar si omenila zdaj, tale energetska oziroma spolna pravičnost, tudi v tem smislu enakopravno spolov na področju energetike, ne, smo že gostili zdaj pač kar nekaj organizacij z področja okoljskega delovanja. Pre vas je pa to tudi neka specifika, ki nismo zasledili pri ostalih. Bi lahko morda predstavila to področje enakopravnosti žensk na področju energetike, morda kakšna akcija konkretna, kakšni učinki, če so že vidni. Ja, mislim, da izkazal se, da je potreba v bistvu po tem področju, ravno zaradi tega, ker nikjer ni bilo, no, nihče se ni v bistvu sploh obadal s tem. S tem smo v bistvu začeli najprej zares iz partnerjev iz drugih držav Zahodne Evrope dobivati najprej vprašanje, ja, kaj pa imate neko, kakve politike na področju enakopravnosti spolov, kar nam je bilo na začetku, smo se malo smejali temu, zato ker smo bili same ženske v bistvu in pa smo rekli, ja, okej, torej moramo se v bistvu iz obratnega vidika, ne, lotiti ali kaj. Ampak počasi je to rezultiralo v različnih preupraševanjih. Recimo, ko smo govorili o energiji, lahko je reči, da imamo vse na obnovljive vire, ne vem, izolirati hiše, dajmo nakupiti nove, ne vem, sončne panele, nove mašinerije. In smo raziskovali v bistvu področje energetske revščine. To pomeni, ko si družina, ko si posameznik ali pa skupnost, ne more privoščiti osnovnih energetskih potreb zadovoljiti. Bodi si po ogrevanju, po elektriki in podobno. In smo ugotovili pri obiskovanju gospodinstev, da je velik del teh gospodinstev vodijo ženske. Ali so to, ne vem, ženske, ki so upokojene, ali so, ne vem, to bile samske matere. In se je izkazalo, da je v bistvu to področje, ki potrebuje pod posebno raziskavo. Pa smo imeli to srečo ali pa pač nam je uspelo prijaviti projekt, ki je bil namenjen ravno raziskovanju energetske revščine pri ženskah v tem bolj mediteranskem prostoru. Malo so specifike, no, energetske revščine, pri eni se morajo hlediti, eni se morajo greti, no, ampak oboje slabo vpliva na zdravje in oboje se je izkazalo, da so ženske tiste, ki so ena iz bolj ranljivih skupin. In iz tega se je počasi potem razvilo sodelovanje tudi z organizacijami, ki se ukvarjajo s tem vprašanjem. Ravno pred kratkim smo izdali v bistvu eno analizo študije o prisotnosti področje enakosti spolov, bom rekla, v energetskih politikah v Sloveniji. Smo sodelovali s forumom FAIR. Oni se dosti ukvarjajo z vprašanjem, predvsem ženskim vprašanjem. In se je spet izkazalo, da je to področje, kjer so ženske manj zaposlene. Če pogledamo recimo področje vetrne energije, fosilne energije, je tam nekje 20% žensk.
Pri sončni energiji je malo več, je v bistvu 40%, se pa tudi pri vodstvenih položajih poznajo še vedno razlike, čeprav vse je spreminjeno sproti. To je bil en vidik. Poleg tega smo pa v bistvu gostovali tudi ene raziskovalce, ki so govorili o potrebnih spremembah pri organizaciji naše družbe in so vpeljali termin ekofeminizem, ki govori ne samo o enakosti, ampak tudi o vključevanju tega vidika v politike. Zato, ker se je enostavno, vsaj v preteklosti so bile večino politike napisane strani moških, kar pomeni, da v bistvu logično, no, na nek način so gledali iz svojega vidika, ne, iz organizacije družbe, ki je bila bolj patriarhalna, kot je današnja. Tako da tukaj se počasi v bistvu spreminjajo nekaj tudi politike, ampak je še, smo gotovili, da imamo premalo podatkov in bomo še nadaljevali tudi, kar se raziskav tiče na tem področju. V bistvu s podatki je bila velika težava, ker se nikjer ne meri. Imamo sicer politike na področju enakosti spolov, ampak ne na področju okoljevarstva, energetike in tem tradicionalno moškem področju. No. Zelo zanimivo. Ja. Hvala tudi v bistvu za nov izraz ekofeminizem. Ja. Ga še nisem do sedaj slišala, kaj pa vi. Tudi ne. Mislim, nakratko je to, Kaj rečem, teorija oziroma smer razmišljanja o tem, kakšna bi morala biti družba, da bi bila res trajnostna in upeljuje na nek način ta vidike enakopravnosti spola, vključevanja in pa tudi ta mogoče skrbstveni moment. Torej, da v bistvu delujejo skupnosti, kjer so ljudje enakopravni, kjer je centralna moč bolj razdeljena, in kjer se tudi skrbstveni moment vključuje v vse politike, ki so povezane z okoljevarstvom. Na kratko, no. Hvala. Ja. Hvala za tole. Pri vaši viziji ste podarili tudi to, da želite v bistvu spostaviti, oziroma težite k družbi, ki bi živela uravnoteženo življenje znotraj okoljskih in družbenih omejitev, ki ne bi spodkopavali obstoja življenja na zemlji. Pri čemer takoj v bistvu zdanemo ob termin odrast. Termin sem prvikrat zasledila pri vas pred leti, se mi zdi, da ste ga kar viskovali, morda, oziroma lahko kaj več poveš o tem, pa v bistvu ste recimo to je zelo pač tudi neoprijemljivo po eni strani, a imate morda kakšne konkretne učinke, morda, vaših prizadevanj na tem področju, z vidika, ne vem, na gospodarstvenem vidiku ali pa, ne vem, na gospodarstvenem področju ali pa družbenem. Na širše. Ja, odrast v bistvu se je razvil iz termina degrowth ali pa decroissant iz francoščine, decrescita iz italijanščine. Izhaja v bistvu iz tega francoskega govornega področja. In smo, ja, dejansko smo ga skovali skupaj še z drugimi organizacijami in posamezniki, ki so se srečevali s tem področjem. Je pa to področje, ki v prvi meri kritizira razvoj, ki temelji na stalni gospodarski rasti, ki kritizira meritev našega razvoja z brutodomačim proizvodom. Ker menimo, da to ne meri dejanske kakovosti načina kakovosti življenja, ampak meri v bistvu samo ekonomske transakcije, ki pa ne nujno govorijo o tem, kako ljudje živijo. Zato je v bistvu ta kritika, ravno ne, poleg dejstva, da na omejenem planetu pač ni mogoče neomejeno rast. No, sploh ob dejstvu, da je vedno več nas je ljudi, viri so pa pač omejeni. Tega razširiti ne moremo, razen če bi se ne lahko preselili na Mars, kar je verjetno utopija, no, za v kratkem času. Začeli smo čisto počasi tikati, ti pa to področje zaenkrat v politikah ni, moram reči tudi, da ni ravno neki veliko financerjev, ki bi bili veseli in radi bolje financirali področje. Kar pa je, sprememba je, da se je v recimo zadnjih 10-15 letih, ko se je govorilo o trajnostnem razvoju, se je večinoma v Sloveniji govorilo o okoljskem razvoju. To pomeni, da pogledamo na okolje, kakšne so vplivi na okolje in zmanjšamo negativne vplive. Družbenega vidika se ni dosti upoštevalo, še manj pa gospodarskega. No. In zdaj se tudi na političnem nivoju se dogajajo spremembe, ki vključujejo v bistvu tudi gospodarstvo kot tisti sektor naše družbe, ki bo moral omejiti svoje negativne vplive na takšen ali pa drugačen način, bodi si na družbo ali pa okolje. No. Tle se mogoče pozna se na raziskovalnem področju, ker je vse več nekih
profesorjev, profesoric, različnih študentov, študentk, ki to področje nekako prevzemajo in raziskujejo. In pa tudi mogoče te mlajše generacije okoljevarstvenikov, ki so ga kar posvojile, bom rekla, kot nekaj, kar je nujno, če hočemo delovati še dosti časa, v bistvu biti na tem planetu v, na način, da bomo vsi dostojni. Razvili so se recimo tudi neke kazalce, ki bi kontrirali potem bruto domačemu proizvodu, kot je, ko ima ni donat, ponesrečeno prevedeno v slovenščino krof, ker naš krof nima luknje, ne? Ki meri hkrati omejitve, družbene in okoljske, ki jih imamo, in obenem meri, koliko v bistvu jih potem presegamo. In nekje vmes je tisto področje, kjer bi zadovoljili tako družbene dejavnike, kjer bi ljudje lahko dostojno živeli, hkrati ne bi pritiskali na okolje na način, da bi se potem nam to negativno vračalo. Ekonomija pa itak vse skupaj to tudi povezuje in obstaja, kar je logično. Ne? Ampak kot neka alternativa rasti BDP je recimo tako krožno nekako razmišljanje tudi bolj. Kot nek protipol temu linearnemu razvoju. Tako. Da gremo spet nazaj k krožnemu. Ne? Tako. Eno točno vprašanje, ki ga zastavimo vsem organizacijam, ki pridejo sem, je krepitev civilne družbe potrebna. Se vam zdi, da prostor za delovanje civilne družbe, da se ta prostor krči, da je zmeraj bolj ogrožen, da bi morda lahko naštela nekaj dosežkov, morda tudi z tega področja, recimo, ki... Ja, mislim, težko je reči, da je bil ta prostor res ogrožen, mislim pa, da je zastavitev družbe današnje takšna, da temelji na posamezniku. Ne? In če družba temelji na posamezniku, pride do tega, da posameznik potem se ne vključuje toliko v druge iniciative. In to je eden izmed problemov, ki je bolj kulturne narave, bom rekla. Se pa vidi, da se krepi skupnostno upravljanje. Mislim, s tem smo recimo začeli že pred leti, ker smo skušali pokazati, da smo lahko upravljalci našega lokalnega okolja tudi sami. Takrat smo ugotovili, da je velik manko poznavanja postopkov, kako v bistvu sploh narediti vključiti ljudi, kako sploh imeti participativne procese. Zato smo imeli od nekega mentoriranja nekih občin, ki so skušali vzpostaviti okolju prijaznejše ukrepe, kot je recimo, ne vem, električni minibus, ki vozi po občini. To je mogoče nek tak tipičen primer, ki pokaže, no, na kakšni so biti principi. In je občina nekako prišla k nam, da če lahko pogledamo malo, če se nam zdi smiseln ta ukrep in če, da bi radi malo bolj vključili tudi svoje prebivalce, občane, da imajo sicer že traso, ampak da pogledamo vseeno kako. Potem smo se lotili različnih načinov, ankete, sestankov, pisem, se srečevati z lokalnim prebivalstvom. In seveda na ta način smo ugotovili, da tista trasa ni bila optimalna, ni bila tista, ki jo lokalno prebivalstvo rabi. Tako da potem se na koncu tudi občina je svoj ukrep seveda spremenila tako, da je dejansko en trajnostni mobilnostni ukrep bil sprejet in tudi privzet strani občanov, ki so se na ta način počutili tudi bolj vključeni. En tipični primer, ki je v bistvu preko teh različnih skupnostnih ukrepov prinesel, je tudi do skupnostne sončne elektrarne, ki jo imamo, ki je še eno tik pred priklopom, ker smo nekako mogli, ker politike same niso spodbujale in omogočale skupnostnega lastništva, ne vem, energetskega objekta, kot je sončna elektrarna. Tu smo mogli reči tudi čez zakonodajo, ugotavljati, kaj se da, predlagati, kritizirati, pripričati občino. Na srečo smo imeli v bistvu Hrastniku sogovornike, s katerimi se je dalo dogovoriti, se s šolo pogovarjati, ki je imela streho, da bo pač tam lahko stalo, in se pogovarjati tudi z lokalnimi prebivalci, ki živijo v tem okolišu, ki so na isti postaji te trafo, in razložiti, zakaj je fajn, da so oni v tej zadrugi, da so oni hkrati odjemalci in člani, da je v bistvu en glas, vsak ima en glas, tako kot občina, kot tudi, ne vem, en prebivalec, ki je v bistvu v tem. In se hkrati smo se učili tega sodelovanja in skupnega lastništva, ki se je malo zgubilo. Jaz mislim, da je to malo tudi manko te naše angažiranosti širše populacije. Ne govorimo o temu, da tisti, ki pa so aktivni v civilni družbi, so pa aktivni na 200% pogosto. In se včasih nam zdi tudi, pa tam bi mogli biti še aktivni, pa tam bi treba še aktivni, pa tam je še nekaj manko, ampak vsak od nas mora imeti tudi neko pauzo, nek moment zase, če ne se pa čistroši in nič ne koristi potem tej naši družbi. No.
Tako da je, se mi zdi, da je velika diskrepanca med temi, ki so zelo aktivni, mogoče bolj aktivistično naravnani, pa tisti, ki mogoče niti ne pomislijo, ne vidijo koristi v tem, da bi se vključevali v neke druge kroge in se prepoznali kot del civilne družbe. No? Mislim, da tudi tukaj ravno malo tudi dela na tem področju, ravno želi si spostaviti en tak javni servis, kjer bi lahko se civilna družba, tukaj lokalni ljudje dejansko prihajali sem in v bistvu, ki bi jim dalo neke te, da bi jih opolnomočili, da bi jim dali neke informacije, ki bi jih v bistvu opolnomočili tudi v tem birokratskem poznavanju nekih postopkov, da sploh vidijo, na kak način so lahko aktivni. Morda veliko kdo niti ne ve, na kak način se aktivirati. Ja, to sigurno. Ja. Mislim, to nepoznavanje, konc koncu vse imamo tako razdrobljene, v bistvu te naše medije, družbene medije, kanale komuniciranja, ki jim sledimo, da včasih niti ne zaznamo nekaterih stvari, ki bi nas lahko zanimale. Ne? Ampak je pa super, da obstaja en tak prostor, ki lahko počasi, ki se počasi gradi. Ne? V bistvu se vzpostavlja zaupanje in potem verjamem, no, da bojo ljudje potem tudi prihajali sem. Pač hkrati moraš hoditi sam ven, pa vabiti ljudi na neko centralno točko, kjer lahko sodelujejo. No? Kar se tu že dogaja. Tako, ja. In to je odlično. No? To se mi zdi, da je dober znak. No? Ja. Morda, ker prej sem omenila to mobilnost, meni se zdi, da to tudi nekaj, kar naše okolje v bistvu nekako bi kar rabila vaš ta know-how. Se mi zdi, da smo kar nekako tule podhranjeni v smislu nekih mobilnih, trajnostnih, tak ali tak, ali že to v bistvu nekih samih povezav s centrom Slovenije, pa tudi nasplošno tukaj, brez avtomobila dejansko ne moreš funkcionirati, dejansko nisi, ne moreš niti po nakupih, nič kaj. Tako da se mi zdi, imamo tudi, morda, če boste kadarkoli razmišljali, kam še usmeriti svoje morda dejavnosti, mislim, da imamo tukaj pri nas eno takšno dobro okolje za vaše aktivnosti v tej smeri. No, vse to je v bistvu velik izziv, ker če pogledamo vpliv prometa na podnebne spremembe, promet je v bistvu najbolj problematični sektor dejansko v Sloveniji. Mislim, tudi zaradi razpršene poselitve, koliko tukaj, ne, pač imaš nek center, ne, Slovengradec, ostaje okolje, pa precej razpršena okolica. In običajno v takšnih lokalnih okoljih ni vzpostavljen, ko ne rečem temu, funkcionalen in uporaben javni prevoz, ki bi temeljil na potrebah dejansko ljudi. Kar je največji problem, je, da tukaj izpadejo tisti, ki ali ne morejo voziti avtomobila, ali si ga ne morejo privoščiti, ali zaradi drugih razlogov pač ne morejo dostopati do tega individualnega načina motoriziranega prevoza, no, razen če imaš možnost potem s kolesi in drugimi sredstvi. Ne. V takšnih primerih potem so nekako te ljudje še bolj odmaknjeni oziroma marginalizirani kot že v osnovi. No. Da ja, promet je v Sloveniji precej zakompliciran problem, sploh če gledamo na to individualno mobilnost. Ja. Tudi eno vprašanje, ki ga dajemo vsem in najbolj tudi s tem povodom je tudi so malo nastali tele pogovori. Namreč pred leti se je sprožil en tak plas negativne promocije o tem, da gre veliko javnega denarja za financiranje vladnih organizacij, da v resnici to sploh mi potrebujemo. Nekako se mi zdi, da pač mislim, to dejansko že v samem zakonu nevladnih organizacij je zagotovljeno delovanje in financiranje nevladnih organizacij, ampak to je nekako to zelo globoko prodaro nekam v družbo in morda na kak način se zdaj soočiti s tem, na kak način se vi s tem soočate s temi očitki. Ja, to so v bistvu kristalnica. No? Mislim, eno je to, da se nevladni sektor v bistvu razvija na različne načine. Ne? So v bistvu pri nas je v bistvu nevladna organizacija v Sloveniji pomeni vse možne organizacije in so zelo raznolike. Recimo, fokus ni prostovoljska nevladna organizacija, v smislu, tisti, ki delamo, imamo sicer člane, našo bazo članov in sledilcev, če temu tako rečem, smo pa v bistvu zaposleni. Kako smo ponovadi kontrirali? Ja, seveda dobivamo javna sredstva. V bistvu ne dobivamo sredstva iz privatnih podjetij, zato ker se želimo ostati, kar se tega tiče, neodvisni. Naše financiranje je približno, na grobo rečeno, z leti se, kakšno leto se spreminja, so evropska sredstva približno tretjina oziroma malo več, nacionalna sredstva tretjina približno in približno tretjina so privatne fundacije.
En argument, čisto ekonomski, je, da pač ja, mi ustvarjamo zaposlitve, ustvarjamo dodano vrednost, izobražujemo, raziskujemo. Tako da v bistvu nekaj tudi sami počnemo. V Slovenijo dejansko, če govorimo o teh nacionalnih okvirih, pripeljamo na nek način ta denar evropski, ker seveda so pač dosti več, največji projekti so tisti, ki so financirani z evropskimi sredstvi. Po drugi strani pa, ja, jaz mislim, da civilni sektor mora biti tudi profesionaliziran na način v obliki nevladnih organizacij, ki imajo tudi kader, ki je financiran, zato da se lahko res posvetijo nekim strukturam in da lahko dolgoročno delujemo. Če se ukvarjamo, lahko smo prostovoljci, ampak dejstvo je, da prostovoljci smo nekaj časa, potem gremo stran iz neke organizacije, življenjske situacije so različne, če pa želimo nekaj nadgrajevati in zares paziti in opazovati na to, kaj se tudi na političnem nivoju dogaja, mora biti neka stalnica. Tako da jaz mislim, da je ekonomski argument je ta, da enostavno ustvarjamo zaposlitve z dodano vrednostjo. Izobraževalni argument je, da raziskujemo tudi širše iz Slovenije in prinašamo znanje, ki je mogoče ga v Sloveniji še ni, v sodelovanju z drugimi akterji. Argument pa je tudi, da smo se tisti, ki nekako pazimo, kaj se sploh dogaja na različnih politikah. Jaz mislim, da je nemogoče pričakovati, da bo, ne vem, en prostovoljec pazil in bral vsako spremembo, ki se dogaja, ne vem, v nacionalnem energetskem in podnebnem načrtu, ki ga v bistvu še jaz, ki ga ne berem, težko razumem v bistvu. Zato so ljudje, ki se zares s tem ukvarjajo, pazijo, opozarjamo na ta način. Poleg tega pa lahko s tem, ko je neka trdno financiranje, vsaj osnova nekih organizacij, se lahko ustvarjajo programi z malo bolj dolgoročnim učinkom tudi. Če gledamo, recimo, ta prostor tukaj ni nastal včeraj. Mislim, dosti je bilo ogromno enega prostovoljnega dela vloženega, ampak z neko programsko stalnico se lahko zagotovo z okoljem boljše poveže, še več naredi, še več ugotovi, tako da je potencial gromozanski. No. Mislim, meni se ne zdi to vprašanje obstoja ali ne obstoja, se mi zdi nujen obstoj. Se mi zdi pa nujen obstoj tudi v bistvu prostovoljska in prostovoljskih organizacij, aktivističnih organizacij, ki so morda bolj ad hoc oziroma so bolj specifično na določene področje obrnjene. No. A ste se pri svojem delovanju, mora tudi pozaviti s tem vprašanjem, kadarkoli razmišljajo o tem, da bi recimo se politično udejstvovali, da bi, v smislu, da bi prišli na drug nivo organizacijski, da bi postali, ne, da bi postali stranka? Naprimer, ja. Ne. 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 Da bi imeli večji vpliv, naprimer, ne, na politike. Ja, smo se pogovarjali že o tem, ampak dejstvo je, da v bistvu čim vstopiš v sistem politični, kot ga imamo danes, moraš biti pripravljen na dosti večje kompromise. In ne vem, mislim, da niti nismo pripravljeni sklepati toliko kompromisov, raje zagovarjamo v bistvu neka svoja stališča in pritiskamo na tiste, ki so, in je pomembno, da so tudi neki progresivni politiki, političarke, ki se udeležujejo. Ne? To je v bistvu problem, da se premalo takih ljudi udeležuje političnih procesov. Tako da v bistvu se, to je v bistvu včasih tudi kritika dejansko. Ne? Če želite kaj vpliva, pejte v politiko, ampak nismo pa pripravljeni, nočemo tega početi. Mislim, da je to naša vloga opazovalca, kritika, prišepetovalca mogoče včasih, ne vem, mobilizator je bolj pomembna. Oziroma je potrebno oboje, nismo pa nikoli razmišljali, da bi se v stranko ne oblikovali. Okay. Živa, bi morda želela dodati še karkoli k temu. Nekako sva že z mojimi vprašanji prišla tam proti koncu pogovora. Se ti zdi, da smo kaj takšnega izpustili? Vem, da sva naj zagotovo izpustili 90% nekih zanimivosti, ampak bi rada še kaj pridala temu pogovoru. Mogoče nekaj, o čemer se sicer vse pogosteje govori, ampak še vedno ne dovolj, ker smo mi v bistvu lani smo začeli se o tem pogovarjati in zares malček tudi skoraj, da ne še raziskovati, ampak tipati, je v bistvu občutek dosti krat pri ljudeh, s katerimi se pogovarjamo, sploh tisti, ki so malo bolj angažirani mogoče na okoljevarstvenem področju, neke ne brezciljenosti, ampak neke občutka brezupa, no? Glede na to, da če v bistvu, si vpleten in bereš, v bistvu, kaj se dogaja na področju podnebnih sprememb, vidimo, kakšne so konc koncev tudi lokalne neke katastrofe, ki se dogajajo od poplav do, ne vem, 30 stopinj v marcu in podobno.
In sploh pri mlajših sodelavcih in drugih aktivistih ugotavljamo, da je in to predstavlja velik problem, ki povzroča tudi anksioznosti. No? In časi se pol sprašujejo, a sploh delovati na tem področju, ali se čisto zakrito, čim se obrniti stran in živeti bolj lagodno življenje, lahkotno, brez skrbi, recimo. Tako smo rekli, malo na to pogledali, vidim pa, in to tudi vsakim novim prišlekom na tem področju povem, jaz sem zdaj v bistvu od leta 2007 v fokusu in od leta 2007 do danes se je ogromno nekih pozitivnih stvari spremenilo. Ne? In na področju, in imamo politike na področju podnebnih sprememb, niso dovolj ambiciozne, ampak jih imamo. V šolah se pogovarja o trajnostni razvoju, podnebnih spremembah, še vedno se spremembe počasi dogajajo, ampak se. Mislim, raziskuje se termin in možnosti v bistvu upeljave odrasti v različne prakse, bodi si te male skupnostne prakse, pogovarjamo se o demokratizaciji, ne vem, energetike, imamo politike na evropski ravni celo, ki govorijo o tem, da morajo podjetja postati odgovorna za škodo, ki povzročajo, ne vem, v gozdovih Amazonije ali pa ki izkoriščajo, ne vem, delavce na plantažah banan in tako naprej, na okolju po svetu. Tako da v bistvu je že veliko stvari se spremenilo, veliko je pa še za narediti. No. Tako da, to mogoče poziv vsem, da je treba pač biti vztrajen in včasih pač iti z glavo skozi zid, je pa pomembno tudi razmišljati o pomembnosti, povezanosti določene skupnosti, ker je potem veliko lažje in bolj obstojno in trajnostno, karkoli naredimo v skupnosti. No. Hvala. Živa, da si danes prišla sem. Tudi v smislu, da si bila tako trajnostna, že samim prihodom sem, je v bistvu pripeljala 4 korosce domov. Ne, 3 korosce, pa prišla sem z avtomobilom, električnim avtomobilom iz menjave, tako da ni moja. Ok, ok. Ne, sem v tom, pa še na prevozih v bistvu omogočila nekomu hitrejši prihod domov. Hvala in mislim, da bo zdaj debata razgreta se nadaljevala in upam, da še večkrat prideš sem, pa da morda še kaj skupaj zasnujemo. Ne? Ja, to bi bilo pa super, to se že veselim. Hvala. To je to. Hvala vsem, da ste prišli.